и новый BMW X4. Тук е представлен на Купинска Котедо. Е малъши братец, великага SAV-а, то е X6. Тлажник е кар уреду. Не е ли хрешай? Господ, господ. Я просим. Аб се могочо седа вновь. Седа. In kako se sedi odzadej? Odlično. Prostora za noge? Dovolj za glavo, pa ravno prav. Do višine 1,80 m, odlično. Sedeži fenomenalni, izdelava kvalitetna, edino plastika bi bila lahko za 10% bolj sofisticirana. Torej in barva bi bila lahko trnejša, vse ostalo je v redu. No, gospod, če se lahko odsprejte, sedete. Žaj voznika je podoben kot v Formuli 1. Udobje, vidljivost, vozne lastnosti so čudovite. Prostora dovolj, zračno, občutek. Ja. Še pogledamo prtlažnik, gospod. Se ga lahko kar odprete. Ne? Ne. Ja, ga lahko. Tukaj. Tam ne, uno, čust. Hvala. Prtlažnik je dokaj majhen, vendar globok. Poravnan z višino izhoda. Zelo kvalitetna izdelava. Čudovit. Še srednji prtlažnik, da boste videli nekaj. Ta avto je bilo bolj narejen za 3D trzga. Ja, sej, zato. Ja, tako me tako je prostora. Ja, je pa 2-litrsk. 245 konjski. 431 konjev. Nima 431. Piše. 7 litrov. Pa se se pa zmotil. Gorivo benzin je. To je to. Top Gear Slovenija. Se vidimo še na stezi in v Marini. Čau.